Lepo pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnja pravljica je pravljica presenečenja, ki jo poklanjam zvestemu poslušalcu pravljic Adamu, ki prav danes v nedeljo 16. februarja leta 2025 praznuje svoj 4. rojstni dan. Dragi Adam, vse najboljše! Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo čudoviti pravljici z naslovom Očka velikan. Vsako jutro Sofija pride v šolo z očkom. Včasih jo nosi na velikih, močnih rokah in takrat se počuti velika tudi sama. Vidi lahko skoraj celotno igrišče, kajti njen očka je velikanski, tako gromozanski, da ga drugi otroci sploh ne vidijo celega naenkrat. Lep dan ti želim, srček moj, zašepeta Sofijin očka Henrik, ko jo postavi na tla. Na igrišču se ga vsi bojijo in čakajo, da odide, preden se začnejo pogovarjati s svojimi prijatelji. Sofija je zelo prijazna. Majhna je, lepa je, toda njen očka ni največji med očki. Simonov je še precej večji. In tudi nima najostrejših rogov. Marijin očka ima še ostrejše. Prav tako ni bolj najmišičast od staršev. Cvetkina mama ima večje mišice, pa vendar Sofijin očka je tisti, ki se ga vsi bojijo. Tako mogočen je. Dan mineva tako kot vsi drugi v veselem in sproščenem vzdušju. Sofija se zelo zabava. Zelo rada preživlja čas s svojimi prijatelji. Na njeno veliko žalost pa je konec tedna nihče od njih noče obiskati. Ne Klementin, ne Max, niti Julijan. Vsi vedno najdejo svoj izgovor. Toda Sofija ne obupa. Kdo bi želel priti k meni domov? Vpraša navdušeno. Njeni prijatelji zamrznejo. Njihove oči se razširijo in vsi jecljajo. Jaz imam plavalni tečaj, odgovori Fani. Z očetom grem na pohod, pravi Timotej. Jaz imam pa kuharski tečaj, se zlaže Klara. Jaz se Cecilija skuša domisliti izgovora. Pa nič. Prav nič pametnega ji ne pride na misel. Torej boš prišla? Kako sem vesela. Hvala, Cecilija. Komaj čakam soboto. Zelo se bova zabavali, sklikne Sofija. Cecilija ne ve, kaj naj reče. Ne najde prav nobenega izgovora, s katerim ne bi prizadela Sofijinih čustev. Toda res noče iti v hišo gospoda Henrika, je kot velikan iz legende. Sobota pride prehitro. Cecilija in njena mama se kljub vsem pomislekom odpravita k Sofiji domov. No, zakaj pa ne potrkaš, ljubica? Cecilija nima časa za odgovor, saj njena mama že trka na vrata namesto nje. Takoj zaslišita korake. Mala vidra čuti, kako se tresejo tla pod njenimi nogami in kako ji razbija srce. Ja, se zasliši globok glas. Sofijin očka počasi odpre vrata. Tako je visok, da sploh ne more skozi vrata. Ko zagleda Cecilijo in njeno mamo, se umakne svoji hčerki. Sofija poskoči od veselja. Cecilijo prime za roko in jo odpelje v hišo. Medtem se starša pogovarjata, kdaj se bo morala vrniti domov. Ne prepozno, upa Cecilija. Po večerji? Seveda, in hvala za povabilo, odgovori vidrina mama, preden se obrne in odide domov. Cecilijo popade panika. Kaj, če je ona večerja? Sofija vsa sijoča popelje Cecilijo na ogled hiše in niti za sekundo ne pomisli, da je njeno prijateljico na smrt strah. V svoji spalnici ji predlaga različne igre. Kljub vsemu mala vidra ne reče niti besedice. Ali bi morda skodelico čaja? Vpraša začudena Sofija. Toda Cecilija je ne posluša.
Predstavlja si prijateljičinega očka, kako prihaja po stopnicah, da bi se sprl z njima iz neznanega vzroka. Tvoj očka mrmra. Ali bi rada, da si tudi moj očka igra čajanko z nama? Dobra zamisel, grem pon. Ne, Cecilija ni mislila tega. Prepozno. V manj kot 2 sekundah ogromen bik sedi na majhnem stolčku za okroglo mizo, polno plastičnih skodelic in tortic. Cecilija si ne upa premakniti niti brčice. Ta čaj z medom in ta limonina tortica sta res slastna, reče Sofijin očka z mehkim glasom, medtem ko se pretvarja, da pije namišljen čaj. Hvala, pripravljene po maminem receptu, pojasni Sofija. Čudovita kuharica in mimogrede, ne bi se branil še enega koščka. Cecilija je presenečena, opazuje prijateljičinega očka. Ko tako sedi pred njima, se zdi nekoliko manjši. In ko se smeji, se ne zdi prav nič strašen. Tudi jaz bi rada malo čaja, zamomlja mala vidra. Od tega trenutka naprej je vse drugače. Henrik preživi dan z malima deklicama. Počejanki se oblečejo kot princeske, nato kot kavboji in celo kot pirati. Pojejo in plešejo ob ritmih zvoka kitare. Igrajo nogomet in preskakujejo vrv. Naj se zdi še tako neverjetno, bik je o tem zelo dober. Henrik prijateljici pusti sami in se izmuzne, da bi šel kuhat. Tvoj očka je tako zabaven, izjavi Cecilija. Ja, on je najboljši očka na svetu, se strinja Sofija. Tudi moj je super, vendar nima princeskine obleke. Moj očka bi mu jo lahko posodil. Zelo veliko jih ima. Prijateljici planeta v smeh, potem pa se pridružita Henriku. Medtem ko Sofija išče solato v hladilniku, Henrik izkoristi trenutek in nekaj zašepeta Ceciliji na uho. Hvala, da si prišla. S tem si Sofijo zelo srečila. Tudi vam hvala, odgovori Cecilija. Vesel sem, da ima taka prijatelja kot si ti. Nočem govoriti o zaupnih stvareh, vendar moram priznati, da doslej nihče ni želel priti k nam. Malo vidro je bilo kar malo sram. Pred tem čudovitim dnem se je namreč bala tudi sama. Že takoj jutri bo vsem povedala, da je veliki strašni bik v resnici najbolj kul očka na svetu. Bravo, očka Henrik, za čudovit popoldan, ki bo Sofijini sošolki Ceciliji zagotovo ostal v najlepšem spominu. Čeprav sprva ni bila najbolj navdušena. Bravo, Cecilija, za pogum. Verjamem, da bodo od sedaj tudi ostali sošolci z veseljem prišli na obisk Sofiji. Ja, bo že držalo. Ne sodi knjige po platnicah in prav tako ne sodi ljudi po videzu. In še res je, pomembno je, da vsakomur damo priložnost in ga spoznamo, preden si o njem ustvarimo mnenje. Prav res čudovita pravljica presenečenja za današnjega slavljenca Adama. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Pa kaj, v kateri boste spoznali moč besed. Vabljeni k poslušanju. Prijeten pravljični pozdrav prav vsem, še posebej pa današnjemu slavljencu Adamu. Lepo se imejte in se kmalu spet poslušamo. Pošiljam vam velikanov pozdravček. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Lepo pozdravljeni, otroci. Laura, a ti še vedno rad prisluhneš pravljicam? Ja. Torej, današnja pravljica je namenjena tako vam, dragi otroci, kot pa tudi vašim očkom. Namreč, Miško povzroča težave kartonast grad in na pomoč je poklical nikogar drugega kot svojega očka. Ubogi Mišek pa je očkovo pomoč potreboval večkrat, ne samo enkrat. Zdaj pa že mene zanima, kaj vse je šlo Mišku narobe. Tebi tudi? Ja. Potem pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom
Očka hočem. Artur ni imel najboljšega dne. Grad se mu je kar naprej podiral. Maje se je morščil. Podira se. Pobral je Merlina in jezno odtopotal. Očka hočem, se je godrnjavo pritoževal. Očka, je zastokal, moj grad se podira. O, mišek mali, je dejal očka. Pa poglejva, kaj se dogaja. In sledil je malemu vitezu preko vrta. Je prikimal očka. Videti je, da to opravilo zahteva več kot le enega viteza. Očka, ali si ti tudi vitez? Je vprašal Artur. Seveda, se je nasmehnil očka. Vitezi držijo skupaj? Vitezi zavedno, je zavpil Artur. Arturjev očka je poiskal velik lonec lepila. To, je dejal, je grajska malta. O, je zavzdihnil Artur in stopil bliže. Pomagal je očku lepiti in barvati in poravnati stolpiče. Vsak grad mora imeti zastavo, je dejal Artur in je zapičil vrh gradu. Poglej, je vzkliknil, uspelo nama je, jupi! Dobro opravljeno, se je zahihital očka. Ko se je očka ukvarjal s svojimi opravili, pa se je Artur z Merlinom igral viteze. Korakal je in plezal, vihtel je svoj meč. Nato pa je poiskal vrlega vranca in odpeketal. V napad! Je rjovel Artur, ko je preganjal hudobneže iz svojega kraljestva. Hitreje in hitreje, dokler... Bum! Avč! Je zavreščal Artur in si pomil nogo. Globoko je zavzdihnil in zavpil. Očka! Le pogum, moj hrabri vitez, je dejal očka in ga močno objel. Bi obiskala tvoj najljubši grad? Tistega v parku? Je odvrnil Artur. To je tudi Merlinov najljubši grad. Odpravili so se. Tukaj smo, je dejal očka. Hura, je veselo vzkliknil Artur. Grad je imel stolpiče in lestve in čudovito dolgo drčo. Očka in Artur sta korakala naokoli, plezala in se spuščala in se pogovarjala o kraljih in njihovih kronah. Zdaj pa skušava ujeti še kakšno pošast v grajskem jarku, je zavpil Artur. Sedla sta se drug zraven drugega in čakala in čakala. Nato pa je nenadoma nekaj povleklo za Arturjevo palico. Očka, pošast! Je kriknil Artur. Ujel sem jo! Le kaj mi je izginil očka? Nenadoma se mu je pošast zazdela zelo težka. Kaj če je velika in kosmata in strašna? Očka! Tukaj sem, je glasno rekel očka. Le po prigrizke sem šel. Ampak ujel sem pošast, je zavpil Artur. Zdaj, ko je bil očka znova z njim, ga ni bilo več strah. Nato sta povlekla in vlekla in vlekla, dokler pljusk. Nista izvlekla pošasti. Čevljozaver, je v smehu dejal očka. Čevljozaver, se je zahihital Artur. In smejala sta se vso dolgo pot domov. Kasneje je Artur skrit v svojem gradu izdelal veliko svetlečo krono. Vsak vitez potrebuje kralja v svojem gradu. In Arturjev kralj bo nekdo, ki je res poseben. Nekdo, ki ga pravkar išče. Artur, je zaklical očka. Artur, kje si? Presenečenje, je zaklical Artur, planil iz gradu in očku na glavo posadil krono. Kaj pa objemček?
je vprašal očka. Vedno, je veselo zaklical Artur. In očeta je stisnil v najmočnejši objem, kar so ga kdajkoli videli v njegovem kraljestvu. Kako srčna pravljica, prav zares, kaj ne? Ja. Ja. In kako je mišek z očkom preživel čudovit dan, poln dogodivščin. Vmes pa je miško ponagala marsikatera stvar. A očka junak je umirjeno pristopil in rešil vse miškove tegobe. Bravo, očka! Ali imaš ti tudi kdaj kakšne težave in ti očka priskoči na pomoč? Seveda, skoraj vsak dan. A res skoraj vsak dan? Ja, super! Še dobro, da imamo očke ob sebi, a ne? Ja. No, pa tudi kakšne mamice se tudi znajo lotiti kakšne težave, a ne? Ja. Res je. Otroci, vabljeni k poslušanju še kakšne pravljice, ki jo boste našli v mojem knjižnem kotičku. Otroci, lepo se imejte, uživajte in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Čao, adijo! Pozdravljeni, dragi otroci! Prijazno dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Jani, povodni konj, zelo pogreša svojega očka. Očka pa kar ne najde prostega časa za svojega sinčka. A Jani se spomni genialne ideje, s katero le ujame svojega očka in to dobesedno ujame. Hitro se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Kaj pa očka? Z Janijem je bilo res nekaj narobe. Imel je čisto vse, kar potrebuje povodni konj. Gore hrane, nešteto igrač in obilo blata. A Jani ni bil prav nič vesel. V njegovem življenju je nekaj manjkalo. Toda o tem svoji sestri ni pravil, niti svoji mamici ni povedal nič. Očku pa... No, Janijevega očka si mogel najprej ujeti. Vedno se je moral s kom sestati ali pa kam iti. Tako ga Jani ni videl prav pogosto. Včasih je Jani svojega očka slišal. Včasih ga je celo za trenutek zavohal. In če je na nebu svetil modri mesec, je včasih prišel k njegovi posteli in ga poljubil za lahko noč. A vse to za odraščajočega povodnega konja ni bilo dovolj. Jani se je želel poučiti o krokodilih, se naučiti, kako se hodi po rečnem dnu, ne da bi ga kdo opazil, in se navaditi zadrževati dih pod vodo. Od vsega pa je najbolj hrepenel po tem, da bi se svojim okroglim očkom dolgo valjal v blatu. Ubogi Jani, zelo se je trudil, da bi ujel svojega očka, a sploh ni imel sreče. Naj je Jani naredil karkoli, prav nič ni ustavilo gospoda povodnega konja. Vedno je moral koga obiskati ali pa se mu je kam mudilo. Jani pa je postajal čedalje bolj naveličan. Potem pa ga je očka nekega nevihtnega jutra, ko ga je Jani spet vprašal, ali bi se skupaj igrala, na presenečenje vseh odgovoril: prav. Hura, je zavpil Jani, očka močno objel in ga še vprašal: kdaj pa? Gospod povodni konj se je popraskal za ušesom in dejal: mislim, da bom imel čas danes popoldne. Nato pa je odhitel na delo. Jani je bil tako vesel, da je bil ves iz sebe. Jutro je preživel v pričakovanju, komaj je čakal, da se očka vrne domov. Kako srečen povodni konjiček je bil. Čakal je in čakal. Sonce je že zašlo, on pa je še vedno čakal. Čakal je še, ko se je na nebu zasvetila prva zvezda, a gospoda povodnega konja ni bilo od nikoder. Ko je mama prišla pogledat svojega malega sina, ji ni bilo treba vprašati, kaj je narobe. Ubogi Jani je bil vsega že do grla sit in samo ena stvar mu je prišla na misel.
Počakal je, da so veliki povodni konji odšli v posteljo. Nato se je po prstih splazil po stezi skozi deževno džunglo. Na pol poti pa se je ustavil. Na stezi je s palico zarisal v blato krog in začel kopati. Ko je bila luknja zares velika in globoka, se je skobacal iz nje in jo skrbno prekril z vejami, travo in listjem. Potem se je odplazil proti domu in v trenutku zaspal. Naslednje jutro pa je povodne konje zbudil glasen tresk. Vsi so odhiteli pogledat, kaj se je zgodilo, a Jan je bil najhitrejši. Pravzaprav je bil še prehiter. Še preden bi kdo lahko rekel na pomoč, je Jani padel v svojo lastno past in pristal prav na vrhu svojega okroglega očka. Gospod povodni konj je pogledal Janija in Jani je pogledal svojega očka. Gospod povodni konj si je utrl blato z oči in zaprhal. In potem se je zakrohotal. Smejal se je in smejal in smejal. Pobral je veliko kepo mokrega lepljivega blata in ga zalučal v Janija. Jani pa je pobral še večjo kepo blata in mu ga vrgel nazaj. Moralo je biti nadvse imenitno blato, kajti zabavala sta se celo jutro. Še nikdar niste videli dveh tako veselih povodnih konjev. Po kosilu sta se Jani in njegov očka valjala po hrbtu in klepetala o stvarih, ki jih imajo radi okrogli povodni konji. To je na primer spuščanje povodnih mehurčkov ali pa sprehajanje po rečnem dnu. In potem sta počela vse mogoče stvari, vse dokler ni zašel mesec in na nebu zasijala prva zvezda. Takrat je mali Jani postal tako utrujen, da ga je gospod povodni konj moral odnesti v posteljo. Položil je Janija v posteljo, ta pa je zaspano odprl eno oko in se nasmehnil svojemu okroglemu očku. Komaj čakam na jutrišnji dan, je zašepetal. Tudi jaz, mu je šepetaje odvrnil gospod povodni konj. No, pa je Janiju le uspelo. Kakšno veselje, neizmerna sreča ob druženju, ki sta ga Jani in njegov očka preživela skupaj. Ampak veste, otroci, včasih imamo starši res številne obveznosti, dnevi pa kar bežijo. Ampak ja, res je, da si je včasih potrebno vzeti čas in ga čim bolj kvalitetno preživeti. Otroci, vzemite si čas še za kakšno pravljico, ki vas čaka v mojem knjižnem kotičku. Uživajte s svojimi starši in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo spoznali prikupno mamutko, ki si želi zrasti ter postati tako velika kot ostali mamuti. In njen očka je pripravil čudovito presenečenje. Le kakšno! Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Prav tako kot ti. Pikolo je bila najmanjša, najbolj puhasta mamutka v čredi. Sladka kot med, je rekla mama. Sijoča kot najsvetlejša zvezda, se je nasmehnil očka in nežno sta jo objela. Pikolo se je kmalu začela čuditi, kako velik je svet. Wow, je dahnila, ko je njihova čreda potovala po prostranih zaledenelih planjavah in mimo visokih ledenih gora. Kadar je divjalo neurje in je jezno grmenje odmevalo od gora, se je skrila v zavetje med očka in mamo. Z mano si varna, ljubica, je šepnil očka in jo stisnil k sebi. Toda Pikolo se je vseeno bala. Tako majhna sem,
Svet pa je tako zelo velik, si je mislila. Le kdaj bom zrasla, da bom velika kot sta očka in mama. Očka je bil Pikolin junak. Najvišje drevesa je podrl, da je lahko grizljala sočne poganke. Oral je skozi snežne zamete, da se je imela kje igrati. Celo snežinke je posrkal z rivcem in jih nato puhnil ven, da so se okrog nje usule hladne, lesketajoče se iskrice. Ko pa je Pikolo poskusila podreti drevo, je listje na njem komaj da zašumelo. Ko je poskušala razbiti snežni zamet, so jo morali reševati. In vdihovanje snežink se je vedno enako končalo. Čih! Ti mi vedno polepšaš dan, malčica, se je zasmejal očka in ji razmršil kožušček. Ampak jaz nočem biti majhna, je posmrkala Pikolo. Rada bi bila velika in močna kot ti. Saj boš nekega dne, mogoče boš še večja od mene, je rekel očka. Ampak za zdaj sva tu mama in jaz, da skrbiva zate. Pikolo je žalostno zavzdihnila. Nekega dne se je očka nečesa domislil. Nekaj posebnega bi ti rad pokazal, ampak je daleč, se je nasmehnil. Misliš, da si že dovolj velika za dolgo pot? Da bi šla samo midva? Pikolo je zacvilila od veselja. Pustolovščina! Naslednje jutro sta mami pomahala v slovo in se odpravila proti goram. Pohiti no, očka, je klicala Pikolo. Potrudi se in ne zaostajaj. Sonce se je povzpelo visoko na nebo. Pikolo pa je tekala in skakljala po očkovih velikih stopinjah. A čez čas se je utrudila in njen korak je postajal vse počasnejši. Vse počasnejši in počasnejši. Naj te dvignem, ljubica, se je zasmejal očka in z rivcev dvignil Pikolo k sebi. Nočem se še vrniti, naprej bi rada šla, je cvilila Pikolo. Kaj pa tista posebna stvar? Saj še ne greva domov, se je nasmehnil očka. Samo poglej, kako daleč si že prišla. Daleč nazaj proti obzorju se je vila dolga sled stopinj. Zelo sem ponosen nate, je rekel očka. To je zelo dolga pot za tako majhno mamutko. Pikolo kar ni mogla verjeti, kako daleč so jo pripeljali njeni drobni koraki. Očka je gazil naprej, dokler ni nizko ležeče sonce rožnato obarvalo snega. Pred njima se je takrat prikazalo velikansko drevo, brez listov in čisto samo. Prispela sva, je šepnil očka. Pikolo je bila zmedena. Če pa si rekel, da greva pogledat nekaj posebnega, je rekla. Očka je po rivcu spustil Pikolo na tla. Poglej bolj od blizu, je rekel. Na deblu so bile v skorjo zarisane črte in vijuge. Vsako znamenje označuje enega mamuta, je pojasnil očka. Glej, tukaj sem jaz. Moja mama me je postavila k deblu in me izmerila, ko sem bil tvojih let. Ampak še manjši si bil od mene, se je začudila Pikolo in z rivcem pobožala črto. Očka je vzel paličico in naredil črto tik nad Pikolino glavo. Vsako leto se bova vrnila k temu drevesu in videla boš, da boš vsakič malo večja, je rekel. In vsako leto boš ti, očka, videl, da si še vedno ogromen, se je zahihitala Pikolo in stopila na prste, da je zanj naredila novo znamenje.
Zdaj pa pojdiva in povejva mami, kako sva se imela, je rekel očka in se obrnil proti vetru. Sneg se mu je vrtinčil okrog nog in odpravila sta se na dolgo pot domov. Rada te imam, očka, je zazehala Pikolo in se stisnila v njegovo mehko dlako. Nekega dne bom velika in močna, prav tako, kakor ti. Ja, še res je. Čudovita zimska pravljica, kaj ne? Ganljiva pravljica o starševski ljubezni. Tudi sama sem kot otrok sanjarila včasih, ko bom starejša. A kaj? Ko se skoraj vse zgodi ob svojem času. In danes takšnih želja nimam več. No ja, morda že malenkost razmišljam o tem, kako bi bilo fino, če bi se vse skupaj odvijalo malce počasneje in ne tako hitro. Zato pa moramo uživati v skupnih trenutkih, skupnih dogodivščinah, ki nam bodo ostale v najlepšem spominu. Tako kot je mamutki Pikolo ostala dogodivščina z njenim očkom zagotovo v globokem spominu. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še mnogim drugim zimskim pravljicam, ki čakajo na vas. Vabljeni k poslušanju. Zimski pozdravček prav vsem. Čau, čau. No, kako sta lušna. Da pa res prava dogodivščina, ne? Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnji dan je kot nalašč za novo pravljico. In sicer gre za klasično Disneyjevo pravljico z naslovom Levji kralj. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici. Levji kralj. Bilo je prelepo jutro v afriški savani. Sonce je vzhajalo in postajalo je vse toplejše in na prostranstvo dežele ponosa so se zgrinjale trume živali. Vse so hitele v isto smer. Sloni, antilope, žirafe, zebre. Vsem se je mudilo k skali ponosa, kjer bodo proslavili rojstvo sina kralja Mufase. Današnji dan je bil za vse živali iz savane zelo poseben. Na vrhu skale sta zbrano množico pričakala levji kralj Mufasa in njegova žena, kraljica Sarabi. Pristopil je tudi stari pavijan Rafiki, vrač, ki so ga vsi spoštovali, saj je bil izkušen in moder. Zmerom so ga poklicali, kadar je bilo treba voditi kakšen pomemben obred. Rafiki je živali zaprosil za tišino. Potem je levčka dvignil visoko v zrak, da so ga lahko vsi dobro videli. Pozdravite prvorojenca našega dobrega kralja Mufase, je svečano vzkliknil. Mladiču bo ime Simba in bo naš princ. Vse živali so navdušeno pozdravile mladička. A enega člana družine na tem svečanem dogodku ni bilo videti. Kraljev brat Scar je to jutro ostal doma. Bil je ljubosumen na Mufaso, saj si je neskončno želel, da bi bil kralj on sam. Zvesti kralju svetovalec Zazu je odletel v Scarovo votlino, da bi ga okaral. A Scar je v odgovor le jezno zarjovel. Nenadoma pa je Scar zaslišal strog glas. Obiskal ga je levji kralj. Zakaj nisi prišel in mojemu sinu zaželel dobrodošlice? Je Mufasa vprašal svojega brata. Če ne bi bil ti kralj, bi bil jaz vladar dežele ponosa. Je srdito odvrnil Scar in mu obrnil hrbet. Nekega dne je oče Simbi razkazal bodoče kraljestvo, deželo ponosa. Znotraj naših meja smo na varnem, mu je pojasnil Mufasa.
a nikoli se ne odpravi v senčno področje za gorskim grebenom. Tam preži na tisoče nevarnosti. Nenadoma je priletel Zazu in kralj je vznemirjeno obvestil, da so deželo ponosa napadle hijene. Mufasa je jezno zarjovel in Simbi zabičal, naj ostane ob njem. Potem se je pognal proti hijenam in jih pregnal v beg. Simba je bil nadvse ponosen na pogumnega in močnega očeta. Scar je skoval načrt, kako se bo rešil brata in njegovega sina in potem sam postal kralj. Simbi je povedal vse o zanimivem kraju v senčnem področju za gorskim grebenom, pokopališču slonov. Tja si upajo samo najpogumnejši levi, mu je lagal. Vedel je, da bo Simba kljub očetovim svarilom odšel tja, da bi dokazal pogum. In Scarov načrt se je uresničil. Simba je hotel na vsak način videti pokopališče slonov. Odpravil se je tja in svojo majhno prijateljico Nalo nagovoril, da se mu pridruži. Zazu, ki je prijatelja spremljal, ni uspel ugotoviti, kam sta levčka namenjena. Budno je pazil nanjo, a levčka sta se pognala proti čredi zebr. Skrila sta se mednje in tako pobegnila svojemu pernatemu čuvaju. Pokopališče slonov pa je bil resnično grozljiv kraj. Povsod naokoli so ležale kosti mrtvih slonov. In nenadoma sta levčka zaslišala srhljiv smeh in iz velikanske slonje lobanje so skočile 3 bevskajoče hijene. Poglej, poglej, kaj pa imamo tukaj, je zakričala prva hijena. Rekel bi, da našo večerjo, je med zlobnim hihitanjem dodala druga in se pri tem oblizovala. Ne bojim se vas, ne sramnice, je zamomljal Simba. Pretvarjal se je, da ga ni strah, da bi Nalo zaščitil pred zvrmi. Ostrozobe hijene so obkolile neboglenega levčka in jo hotele zgrabiti, ko so se med njimi pojavile velikanske šape in kot nož ostri kremplji. Simbo oče, kralj Mufasa, jih je pognal v beg. Mufasa se je mudil v bližini in pohitel proti kraju, odkoder je zaslišal grozljivi smeh hijen. Preplašene hijene so urno pobegnile, a ena izmed njih se je še ozrla in siknila. Pazi, le pazi, Mufasa, kmalu bomo prevzeli kraljestvo. Mufasa je okaral svojega sina, ker ga ni ubogal. Očka, hotel sem biti pogumen, kakor ti, se je žalostno branil Simba. Kralj pa mu je z nasmeškom odgovoril. Kralj mora biti pogumen, a tudi moder. Poglej v zvezde, sin moj. Slavni kralji preteklosti nas od tam opazujejo. Zmerom ti bodo pokazali pravo pot. In z njimi tudi jaz, ko nekega dne ne bom več med nami. Medtem se je podli Scar spet sestal s prijateljicami hijenami. Še zmerom je hotel postati kralj. Hijenam je naročil, naj bodo naslednji dan pripravljene. Jutri bom postal kralj, je obljubil. In kdor mi bo pri tem pomagal, bo bogato nagrajen. Ko je bil Simba naslednje jutro za trenutek sam, je k njemu pristopil zlobni Scar in rekel. Oče ti je pripravil presenečenje. Počakati ga moraš v prehodu med skalovjem. Obožujem presenečenja, je veselo vzkliknil Simba. O da, največje presenečenje v tvojem življenju bo, je odgovoril Scar in se potuhnjeno nasmihal. Scar je Simbo odpeljal v ozek prehod med skalovjem in mu naročil, naj tam počaka očeta. Nedaleč stran pa se je pasla čreda divjih gnujev. Na Scarovo znamenje so proti njim stekle hijene in jih pognale v beg naravnost proti Simbi. Levčko je pred podivjanimi kopiti za las uspelo pobegniti na vejo porušenega drevesa. Kralj Mufasa je zaslišal Simbove obupane krike in pohitel je sinu na pomoč. Scar pa je iz skrivališča opazoval bratov prihod. Zlobni načrt se je uresničeval. Mufasa je skočil med gnuje, zgrabil Simbo in ga odnesel na varno. A nenadoma je izgubil tla pod šapami
in grozil mu je padec v globino. Opazil je brata Skara in ga zaprosil za pomoč. A Skar ga ni povlekel k sebi, temveč ga je pahnil v prepad. Kralj je zgrmel v globino in izginil pod kopiti ponorelih živali. Čreda gnujev je odtopotala in Simba je stekel k negibnemu očetu. A Mufasi ni mogel nihče več pomagati. Veliki kralj je bil mrtev. Simba ni videl, kako je Skar Mufaso pahnil v prepad, zato je za očetovo smrt okrivil sebe. Bil je zelo pretresen in žalosten. Kaj si naredil? Je srdito zarevel Skar. Če ne bi bilo tebe, bi bil tvoj oče še živ. Beži, Simba, beži in se nikoli več ne vrni. Simba se je zmeden in nesrečen pognal v beg. Ni vedel, da je za njegovim hrbtom Skar hijenam ukazal, naj pokončajo sina mrtvega kralja. Hijene so se nemudoma odpravile na lov za Simbo, a ta jim je v zadnjem hipu pobegnil v trnovo goščavo. Hijene so lov opustile, preden pa so odšle, so levčka opozorile. Če se kdaj vrneš, ti bo trda predla. Simba je bil za trenutek na varnem, a bil je na neznanem ozemlju in ni vedel, kje poiskati vodo in kaj za podzob. In tudi zavetja pred žgočim soncem ni našel. Zaradi utrujenosti je kmalu omahnil in izgubil zavest. Ko je pozneje spet odprl oči, je mislil, da sanja. Namesto na vročem puščavskem pesku je zdaj ležal v senci dreves in ni bil sam. Prenesla sva te v džunglo, je prijazno rekla Surikata. Surikati je bilo ime Timon. Timonu in njegovemu prijatelju Pumbi, debeli svinji bradavičarki, se je nebogljeni levček zasmilil in odločila sta se, da ga bosta zaščitila. Timon in Pumba sta Simbo naučila vse o življenju v džungli in kmalu so postali najboljši prijatelji. Čas je tekel in Simba je zrasel v postavnega leva. Neke noči so trije prijatelji zrli v zvezdnato nebo in Simba se je spomnil očetovih besed. Poglej v zvezde, sin moj. Slavni kralji preteklosti nas od tam opazujejo. Zmeraj ti bodo kazali pravo pot. In z njimi tudi jaz, ko nekega dne ne bom več med vami. Simba je vzdihnil. Pogrešal je očeta in mater. A nikakor se ni mogel znebiti občutka krivde za očetovo smrt. Ko se je Simba naslednji dan vrnil s sprehoda, je zaslišal prijatelja, ki sta prestrašeno klicala na pomoč. Pumba se je zagozdil pod podrto deblo in Timon ga je obupano poskušal zaščititi pred sestradano mlado levinjo. Simba je pohitel, pripravljen na spopad z levinjo. A zaslišal je znan glas. Simba, si to res ti? Živ si! Bila je Nala, prijateljica iz otroštva. Tudi ona je zrasla in bila je skoraj tako velika in močna, kakor Simba. Nala je Simbi povedala, kako Skar zdaj deželi ponosa vlada kot kralj, kako se vse živali bojijo njega in njegovih hijen. Moraš se vrniti, je vznemirjeno prosila. Ti si naš pravi kralj. Ne morem, je žalostno odgovoril Simba. Nikoli. Simba se ni drznil pred oči materi, saj je bil še zmeraj prepričan, da je kriv za očetovo smrt. Neke noči pa ga je obiskal stari pavijan Rafiki in ga prosil, naj se zazre v zvezdnato nebo. Simba je med oblaki zagledal očetov obraz. Edini pravi kralj si in tvoja dežela te potrebuje, sin moj, je rekel Mufasa. Vrni se domov. Skar je grdo ravnal z levi in prezenesel ni niti Simbovi materi. Nenadoma so zaslišali mogočno rjovenje. Skar se je ozoril in okamenel. Mufasa? Je šibko izdahnil. Ne, nemogoče.
mrtev si. A kraljica Sarabi je nemudoma prepoznala Simbo in z nasmehom zašepetala: končno, sin moj, vrnil si se, da nas rešiš. Izgini, Scar, je z ledenim glasom ukazal Simba. To je moje kraljestvo. Če ga hočeš nazaj, se moraš zanj boriti, je odgovoril Scar in hijenam namignil, naj napadejo Simbo. Hijene so ga zrinile na rob prepada. Mladi lev je izgubil ravnotežje in obvisel nad prepadom. Obupan se je poskušal povleči na skalo. Takrat se je Scar zahrbtno zakrohotal. Prav tako me je gledal tvoj oče, preden sem ga pahnil v smrt. Ko je Simba slišal njegove besede, je dobil novo moč in se povzpel na skalo. Pognal se je proti brezsramnemu morilcu svojega očeta. Medtem pa so Nala in druge levinje pregnale hijene. Med spopadom je Scar zdrsnil čez rob skale v prepad. Vsega je bilo konec. Pravi kralj je ponovno vladal svojemu kraljestvu. V deželo ponosa se je vrnil mir in prišel je čas, da si novi kralj poišče kraljico. In Simba je dobro vedel, koga hoče za ženo. Zvesto in pogumno Nalo. Tudi Nala je enako čutila do Simbe in ob vseh sklikih živali sta postala par. Kmalu se je Nali in Simbi skotil mladiček. Vse živali so se spet zbrale pod skalo ponosa in stari modri Rafiki je mladička dvignil visoko v zrak. Tako so lahko vsi videli Simbovo ljubko hčer Kiaro. Dobro se je vse skupaj končalo, kaj ne? Ampak otroci, vmes me je nekoliko zaskrbelo, da Simbi ne bo uspelo. Ampak mu je, odločnemu, pogumnemu levu, je uspelo, da je nazaj v deželi ponosa zavladal mir. In sedaj so vsi srečno živeli. In morda živijo tako še danes. Kdo bi vedel? Ja, simpatična pravljica. Če pa si želite slišati še kakšno pravljico, potem le pokukajte med vsemi ostalimi pravljicami, ki v mojem knjižnem kotičku že čakajo na vas. Lepo se imejte, do prihodnjič pa en levji pozdravček. Čau, čau!